da slišate. Lepo pozdravljeni na nocojšnji prireditvi ob Svetovnem dnevu turizma, ki ga praznujemo jutri. In danes imamo prav posebno nalogo in sicer, da podelimo priznanja najlepše in najurejenim vaškim jedrom, vasem, krajevnim središčem, šolam in pa še dve posebni priznanji se je komisija letos odločila, da podelimo. In sicer je to prireditev v sklopu dogodkov ob Svetovnem dnevu turizma. In v naši sredi lepo pozdravljam župana naše občine, Ivana Molana. Člana občinske komisije, kajti članica je na bolniški in ni mogla tudi na včerajšnje ocenjevanje. Jože, to je kot drugi član, Davor je tu, je na poti, sem zdaj govorila z njim, je rekel, da bo malo zamudil. Vas, spoštovani nagrajenci, člane upravnega odbora, nadzornega in častnega razsodišča Občinske turistične zveze Brežice in ostale člane in predsednike turističnih društev, vključenih v našo občinsko turistično zvezo, ter vas mediji. Ob nocojšnjem večeru smo pripravili kratek program, ki je sestavljen iz kulturnega programa, kratkega filmčka o letošnjem ocenjevanju na terenu. To niso samo tisti, ki ste bili potem izbrani in prejmete tudi priznanja, ampak o celotnem delu komisije na terenu in pa tudi še od včerajšnjega ocenjevanja osnovnih šol. Zdaj pa prosim Anjo, da prevzame besedo. Najlepša hvala za pozdravne besede in še enkrat lepo pozdravljeni na tradicionalni podelitvi priznanj v sklopu projekta Moja dežela, lepa in gostoljubna. Za začetek prisluhnimo glasbi. Glasba je hrana ljubezni in še kako to drži, ko sta z nami vokalist Aljaž Božič in pianist Lucijan Cetin.
Pustergar, da ob letošnjem svetovnem dnevu turizma spregovori še nekaj besed. Letošnja tema svetovnega dne turizma je turizem in digitalna preobrazba. Obenem bi pa zdaj pozdravila Jožeta Lovenjaka, ki se nam je med kulturnim programom pridružil. Svetovni dan turizma se pod okriljem Svetovne turistične organizacije praznuje vsako leto 27. septembra. Za leto 2018 je predlagana tema turizem in digitalna preobrazba in je osredotočena na opravljeni napredek digitalne tehnologije, ki je preobrazila našo dobo in naše obnašanje z drastično spremembo načina preživljanja časa, počitka, počitnic, mobilnosti in turizma v vseh njegovih oblikah. Digitalni popotniki, številne so spremembe, ki izhajajo iz uvedbe novih digitalnih oblik v družbeno življenje oseb, kot je način pojmovanja medsebojnih odnosov, delo, zdravje, komuniciranje, saj razširitev, povezanosti in s tem podelitev informacij omogočajo izražanje in soočanje raznovrstnega in pisanega bogastva idej, mnenj in pogledov na svet. Zadnje tendence kažejo, da sta pri okoli 50% digitalnih popotnikov pobuda in navdih iz ogleda online fotografij ter komentarjev, 70% pa, preden se odločijo pogleda videoposnetke ter mnenja tistih, ki so že potovali. Digitalizacija turizma za trajnostni razvoj je tudi pomembna. Uporaba digitalnih naprav strani delavcev kot uporabnikov turističnega sektorja je velika priložnost, ki omogoča zaradi novih zahtev povečanje bolj zadovoljivih uslug, pa tudi vzgojo za soodgovornost skupnega doma, v katerem živimo, z razvijanjem inovativnih oblik funkcionalne uporabe odpadkov, njihovo reciklažo in ponovno ustvarjalno uporabo, ki pomagajo varovati okolje. Dostop do uvajanja digitalizacije mora biti omogočen vsem, vendar vedno v spoštovanju in ohranjanju svobodne izbire. Glavni namen je postopna uporaba tehnologije, ki bi šla naprej z roko v roki z naraščanjem, ozaveščanjem oseb in skupnosti glede njene spoštljive uporabe do okolja za njegov trajnostni razvoj. Tudi v društvih moramo vseskozi slediti trendom digitalne preobrazbe in svoje dogodke objavljati na družbenih omrežjih, ki v zadnjih letih prednjačijo pred klasičnim obveščanjem dogodkov, prireditev in ostalih aktivnosti. Zato si boste danes ogledali videozapis iz letošnjega ocenjevanja v sklopu projekta Moja dežela lepa in gospodljubna. Ob drugi priložnosti pa si bomo ogledali tudi utrinke iz letošnje strokovne ekskurzije. Enostavno, turizem mora delovati z roko v roki, z digitalno preobrazbo. Pa preidemo na podelitev priznanj projekta Moja dežela lepa in gostoljubna na občinski ravni, pa si opoglejmo prispevek o letošnjih nominirancih v kategoriji krajevna središča, izletniški kraji, vasi in vaška jedra ter osnovne šole. Hvala za besedo. Jaz se seveda ponavljam vsako leto. Letos sem zelo vesel, da smo imeli tudi v naši komisiji gospoda Davorja, ki je tudi to v bistvu vse skupaj tako lepo zmontiral. Ko sem sedel od zadaj, sem tu in tam videl malo, oziroma slišal malo kakve opaske, komentarje, kar me po svoje zelo
razveselilo. Sploh recimo prvi posnetek, mogoče imate občutek, da gledamo samo pokopališča. Ne? In tisto prvo pokopališče, mislim, da vas je malo presenetilo. Kranjska stran je zelo lepo ugotovila, kje to je bilo, ne? Medtem, ko mislim, da štajerska stran je pa malo ugibala, no? Za pokopališče Ciljnikežno. Okay. V glavnem, delo komisije je postalo nekako rutinirano, v glavnem vedno rečemo, kje bomo pa kaj našli oziroma kje pa kaj ne bo v redu. No? V glavnem, komisija je sestavljena tako, kot je. V glavnem letos imamo prvič poleg Davre, ki je vse to skupaj posnel, povekovečil, tudi imel potem, bom rekel, pravo glasa, bi se reklo, po sosedsko, ne? Veseli nas, da nas nekako v vseh krajih, v vseh krajovnih skupnostih, v vseh šolah nekako, vsaj večinoma, spremijo zelo toplo, pozitivno, z nekim pričakovanjem po neki pozitivni kritiki, tako negativni kritiki, ki jo pa sicer ne vzamejo vedno, bom rekel, kot slabo, ampak dejansko tudi do naslednjega leta se potem naslednje leto pohvalijo vedno. Veste, lani ste pa rekli to, zdaj smo pa to naredili, kaj pa še zdaj manjka. Ne? Tudi smo nekako kot člani komisije celo leto upeti v to našo občino, v te naše kraje, v vsa dogajanja, ki so tukaj, tako da nas nekako ne morete presenetiti za tem, a veste, nismo uspeli ali pa kaj takega, ali pa trenutno nimamo to. Vse vemo, celo leto je tak, če ste vi trenutno ravno včeraj pokosili, pa se točno vidi. To nas pa tudi ne bote kaj nekaj, ne? Veseli smo nekih premikov, kar se tiče mesta, kar se tiče vasi, kar se tiče nekih, bom rekel, splošnega vtisa, ki ga lahko tudi, bom rekel, dobi, tako kot je Branko omenila, v letošnjem letu internet. Žal je zadeva taka, da dejansko vse, kar nekam gremo na novo, iščemo najprej informacijo preko spleta. In to je tisto, kar včasih težko nekomu mogoče povemo, da tudi, če je neka hiša ali pa nek objekt, ki je privaten, je takšen, kot je, enostavno vpliva na kompletno podobo kraja, bom rekel, bolj kot ne v negativnem smislu. Žal tako je, ampak preko tega ne moramo in potem tudi, bom rekel, je včasih bilo malo bom rekel, nekje nelagodje ali pa bom rekel nekega nerazumevanja glede ocen komisije, ampak nekako mislim, da nekako na koncu izpeljemo vse skupaj tako, da tudi je potem, da so vsi kraji, bom rekel tudi, ki grejo potem naprej v ocenjevanje, na regijskem ocenjevanju nekako tudi velikokrat dosegajo zelo lepe ocene tudi v državnem tekmovanju. Tako da mislim, naše delo komisije, jaz moram priznati, sem že v tem 25 let, mislim, da tam nekje, mogoče bom zdaj malo sprego, no, ker mislim, da mogoče rad nek svež pogled na to. Ocenujem to kot pozitivno, sploh od prvih začetkov pa do zdaj. Veseli smo tudi samega, bom rekel, napredka v samem mestu Brežice, kar se tiče odsvetličenja. Je še nekaj točk, na katere tudi sami opozarjamo, pa na katere je težko imeti vpliva. Tudi pri letošnjem ocenjevanju boste videli, smo dali nekaj posebnih priznanj, kar se posebej opazilo. Me je pa zelo razveselil, bom rekel, tudi odziv gospoda Davorja na koncu, ne, kaj pa zdaj, ne. In to je dejansko tisto, ko dejansko nekje ugled, ko vse to opravimo, ko se usedemo na koncu, ko se treba usesti, je treba pa povedati 1, 2, 3, ne. Tako da brez zamere, prišli še bomo drugo leto, a boste poleg, a ne boste poleg, vedno pridemo, no. Kot bom rekel, je pa res, da so odzivi, bom rekel, bolj pa ne pozitivno. Slišimo se tudi med letom, tudi z, bom rekel, ravnatelji, z, bom rekel, predsedniki turističnih društev, kot komisija smo vedno odprti, tudi jaz osebno, mislim, da me to zdaj že poznate v teh letih, da če je potreba po nekem nasvetu ali pa vsaj kakem, bom rekel,
ogledu ali pa kaj takega še tudi vmes, se lahko vedno obrnete tudi na mene. Hvala. Ja, prejko še k besedi vabim župana občine Brežice, gospoda Ivana Molana. Ja, pozdrav še enkrat. Moram reči, da ko sem ta film nekako gledal, sem bil kar vesel, kajti dejansko res imamo lepo urejeno občino, seveda to še bolj tudi vidimo vsak dan, ko se nekako sprehajamo in vozimo po celi občini, da je naša občina res lepa in pa urejena. Konc koncem mislim, da je pomembno te poudariti tisto, kar marsikje drugje tudi v svetu ne vidimo ali pa tudi v Sloveniji. Pred nam imamo celo občino napomerno lepo urejeno, ne gre tako kot marsikje, da so samo centri mesta urejene, podeželje pa zapuščene. Mi smo celo mogoče to slepi ali pa mislim svetu predvsem zgled, kajti dejansko skoraj naše podeželski kraji so veliko tudi lepše urejene kot samo mestno jedro, čeprav tudi na tem mestnem jedru smo v zadnjem letu kar nekaj naredili, pa žal, ker nimamo turističnega društva ali pa bilo kaj drugega, celo smo se potem sami na občini odločili z komunalno, da smo šli tudi v cvetlične okrasitve in pa še marsikaj drugega. Zdaj, ko sem to gledal, lahko rečem, da sem tudi na nek način tudi s tem, kako imamo lepo urejeno, videl praktično tudi to, kako funkcionira občina in pa kako tudi mi kot občina, pa tudi lahko rečem, kot sam delujem, kajti dejansko tako lepo urejenih krajev ne bi bilo, če ne bi občina izvajala investicije po vseh krajih, če ne bi investirala v šole, v kulturne domove, pa tudi konc koncem krajevne skupnosti so v sklopu občine Brežice, ki urejajo pokopališča in seveda tudi tu se na nek način tudi vidi, kakšno krajevna skupnost je, kako katera krajevna skupnost dela, kajti tudi preko pokopališča dejansko vidimo tudi, kakšni gospodarji so v kateri krajevni skupnosti. Seveda, jaz moram reči, da res je, pa da ne bi kdo zdaj rekel, da smo seveda občina in pa jaz kot župan in pa občinska uprava ključna pri tem. Dejstvo je, da mi nekako zagotovimo tista osnovna sredstva tudi s tem, ko financiramo društva, ko smo ustanovili komunalo, ki je precej naredila na zbiranju odpadkov, vendar pri vseh teh stvarih ključno pa še vedno nosite vi v društvi ali v šolah, konc koncem, če ne deluje občina, če ne deluje javno zavodi, če ne delujejo seveda tudi druge storitve, enostavno ne moreš imeti celote. In tu se vidi seveda, da občina je zinvestirala recimo v marsikateri objekt, piko na i ali pa dušo objektu pa dajete vi in to se tudi vidi potem, kako lepo in pa z srcem urejajo. Predvsem sem izjemno ponosen na vse naše šole, kajti res moram reči, da tako, ko jih lepo urejijo, ko jim dajo neko dušo, ko lahko rečem, ali pa piko na i, je res nekaj lepega. Prav tako tudi razni domovi, ki smo jih naredili po različnih, mogoče tudi ko vidiš, ne vem, ene pečice ali pa križe ali pa kakšen takšen kraj odročen, ki marsikje bi rekel, da je skoraj čisto na koncu nekega poti, ampak tudi tam so izjemno lepo urejene stvari in to se mi vidi, da je največje naše bogatstvo v občini Brežice. Sam osebno mislim, da tu je pred nami še poseben izziv, kajti dejansko prihajamo v neko novo obdobje tudi v občini. Do zdaj so bile več in manj so se urejale določene kanalizacije, osnovne ceste, vodovodi. Sedaj pa prihajamo v neko to nadgradno, kjer se bojo začeli graditi tako razne kolesarske poti, ko bo tudi, glede na to, da smo turistično takso, se bo povečalo tudi nekaj več denarja prav za take projekte vsebinske, ki so namenjene ljudje. In jaz seveda vas tudi že vabim za naprej, da res najdemo izziv in da skupaj naredimo to občino še lepše, da še več damo takih stvari, ki so prijetne tudi za nas. Konc koncem, če se hočemo imeti turizma, je ključno, da imamo lepo urejeno občino, prijazno, predvsem pa, jaz pravim velikokrat, najprej mora biti prijazna do nas, potem bo lahko tudi prijazna in pa lepa do turistov in če bomo skupaj tu še naprej tako delali, sem prepričan, da bo res občina Brežice še bolj prepoznavna in pa lepa in pa predvsem tudi prijazna destinacija. Tako da tu bi tudi ob tej priložnosti se vam vsem zahvalil, ki svoj prosti čas
dajete v to, tudi marsikrat, čeprav bo to rekel, v šolah so zaposleni, vendar dejstvo je, da so tako lepe šole niso zaradi tistega rednega dela, ki ga upravljajo, ampak za tisto, ki delajo še več, kot bi bilo potrebno in seveda vse to treba res reči izredno zahvalo, prav tako tudi našim krajevnim skupnostim, treba vedeti, da še vedno naši predsedniki krajevnih skupnosti so volonterji in tudi sveti, nekje imajo profesionalne tajnike, nekje še tudi to ne in dejansko, če ne bi bilo take zagnanosti, ne bi imeli tako lepe občine in zato res vsem še enkrat hvala, čestitke in seveda vam vas tudi naprej, da tudi v prihodnjih letih smo še bolj inovativni, še boljši in seveda tako, kot je rekel predsednik komisije, jaz verjamem, da tudi on bo še veliko lahko povedal, da ni še čas glih, da bi moral priti nov veter, lahko se dopolni, definitivno pa tudi z temi ocenjevanji ste veliko naredili, kajti jaz vidim, ko se so začele ocenjevanja, se tudi začeli truditi, podobno kot tudi pri drugih, pri vinogradniki in kje druge. En druga tekmujemo, včasih res, da ti ne paše, ker nekdo mogoče kaj tudi skritizira, ker misliš, da si najboljši, vendar dejansko te dobre prakse, ko vidiš, kako imajo druge, dobimo vsi nove ideje in vsaki dan smo lepši in boljši. Zato jaz vam čestitam, zahvaljujem se vam in seveda želim še veliko zagnanosti in želje in seveda verjamem, da tudi v prihodnosti bomo skrbeli, da bo naše okolje lepo, kajti v lepem okolju se prijetno počutimo, tako mi kot drugi in to je tudi naš osnovni cilj. Hvala lepa in lep večer.